vas zanima, kaj novega v kinu, kliknite ikono kanala in se naročite. Vsak teden pripravljava izbor novosti z kino sporeda in drugih filmskih dogodkov v državi, poleg tega pa tudi kratke video ocene in video eseje. Tudi na spletni strani gledalbom.com. Mi je zelo žal, gospa. Ampak zakon je tak, kot je. Ampak moji otroci so lačni. Ko starši ostanete brez služb, se temelji družine z dvema otrokoma zatresejo. Sledi zlom, najprej finančni in nato psihološki. Irena Kovačevič je za svojo prvo glavno vlogo prejela nagrado na Montrealskem filmskem festivalu. Hej, igra. Glavna junakinja Tree se na svoj rojstni dan zbudi v postelji ljubimca za eno noč, zvečer pa jo napade zamaskirani morilec z nožem. Ako zamahne, se Tree ponovno zbudi v jutro rojstnega dne. Grozljiva različica filma Svišče v dan je požela dokaj pozitivne ocene in navdušila gledalce v ZDA. Napet triler o lovu napredkanega serijskega morilca je posnet po knjigi priljubljenega pisca kriminalk Joa Nesba. Za kamero je odličen režiser Thomas Alfredson, ki nas je 2008 popeljal skandinavsko noč z vampirsko ljubeznijo. Pred kamero pa Michael Fassbender in Rebecca Ferguson. We can control our weather. V bližnji prihodnosti je podnebje na Zemlji pod nadzorom mreže satelitov, a napaka v sistemu ogrozi človeštvo. Znanstvenik, ki ga igra Gerard Butler, poskuša s pomočjo ekipe še pravočasno preprečiti uničujoči geovihar. Celovečerni prvenec scenarista filma Dan neodvisnosti. Not under arrest. He's under protection. What are you talking about? I'll take all yours, Vern. All of them. Predzgodba enega najbolj znanih filmskih psihopatov, človeka z devkom v sneni obraz, ki je zaslovel z vihtenjem žage v teksaškem pokolu z motorko. Po 20 letih se na velika platna vračata najbolj odbita milicista vseh časov. Gorilska komedija o nerodnih policajih se vrača. V glavnih vlogah Sašo Đukić, Franci Kek in Matjaž Javšnik. Pomoj, lahko nekaj so jatali delbo za stosko? To putena. Sonja Braga v filmu Aquarius odigra življenjsko vlogo. Klara se zoprestavi nepremičninskemu poskusu prevzema legendarne obmorske stavbe Aquarius, kjer živi, medtem ko so njeni sosedje stanovanja že prodali. Na mestu njenega doma naj bi zrasla luksuzna stolpnica, zato jo podjetje na vse načine skuša prisiliti v prodajo. Režiserjev prvenec Zvoke soseske smo lahko videli pred par leti tudi na Lifu. Lik iz priljubljene risanke so našli pot na veliko platno, obvezen odgled za številne starše. Zgodba o dečku in njegovem psu je postavljena v avstralsko divino. Teme odraščanja in življenjskih sprememb pa so prepletene z legendami in mitologijo avstralskih staroselcev. Proslavljeni del Žaka Tatija seveda ne gre brez prazničnega dne, poštarjeve burleskne odisejade, ki že skoraj 70 let navdušuje gledalce vseh starosti. To je vse za ta teden. Ne spreglejte kratkih video ocen instantnic tudi na spletni strani gledalabom.com.